Na včerajšnji seji občinskega sveta v Postojni so svetniki sprejeli sklep, da se nemudoma ukine vadišče na območju postojnske občine in da se odpovedo vse že napovedane in predvidene vaje. Od župana Igorja Marentiča so zahtevali, naj vodi pogajanja z obrambnim ministrstvom o tej problematiki in ustraja pri zaprtju. Župan Igor Marentič je svetnike seznanil s sestankom z obrambnim ministrom Karlom Erjavcem. Slednji od postojnske občine pričakuje odgovor, kateri so tisti parametri, s katerimi bi se strinjala, da bi vojska lahko delovala na območju Počka. Če bodo zahteve takšne, da bodo onemogočale uporabo območja, bi dejavnost iz Počka lahko prenesli na bližnji Bač, v Kočevski Rok, vaje s težko oborožitvijo pa na Madžarsko. Naslednji korak postojnske občine je vložitev predloga zakona o zaščiti vodnega vira Malni v parlamentarno proceduro.